ljudski generalni posameznik. Vsi zastaralni roki za storjena kazniva dejanja iz naslova gospodarskega kriminala, iz kakršnega koli drugega oškodovanja ljudstva in iz obdobja od 15. junija 1998 do danes bodo ukinjeni. Po strokovnem pregledu in predlogu ekspertnih strokovnjakov prava, upoštevajoč pripombe ljudstva, bodo ukinjeni tudi členi zakonov ali celotni zakoni, ki so se v praksi pokazali kot državljanom škodljivi, diskriminatorni in neživljenjski. Naprimer zakon o lastninskem preoblikovanju, nerazumne kazni za prometne prekrške. V največji možni meri bodo popravljene krivice vsem iz obdobja od leta 1941 do današnjih dni, ko je pri nas brez predaha divjala tiranija organiziranega državnega kriminala nad drugače mislečimi. Petič, razpad oblastniških lobijev se bo zgodil samodejno ob odhodu osrednjih kreatorjev zdajšnje demokrature z najvišjih položajev v državi. Po kriterijih zakona OPS in z vzpostavitvijo neodvisne pravne države, oblastniški lobiji ne bodo imeli več nikakršnega družbenega vpliva, ki so ga načrtno vzpostavili dolgo vrsto let v obdobju popolnega totalitarnega režima. Ta se leta 1990 niti kasneje ni prekinil, marveč se je do danes samo okrepil. Kadrovska prenova naše družbe, šestič. Na vseh nivojih delovanja države bodo izvedene temeljite racionalizacije in nove kvalifikacije vseh kadrov. Edina merila za zasedbo kateregakoli delovnega mesta bodo zgolj strokovne, moralne in etične reference ter kompetence posameznic in posameznikov. To bo pomenilo kadrovsko prenovo naše družbe in bo podlaga za zagon vseh slovenskih intelektualnih ter gospodarskih potencialov doma in v tujini. S tem bodo dani pogoji za razcvet našega gospodarstva, nova delovna mesta, zmanjšanje davkov in blaginjo za vse delovne ljudi v Sloveniji. In sedmič, moralni, etični oziroma duhovni preporod naše družbe se bo zgodil postopoma ob izvedbi pričujočih programskih usmeritev. Dosegli bomo, da bodo poslej zares od ljudstva izbrani voditelji v vseh pogledih pozitiven zgled v spoštovanju moralnih in etičnih vrednot in bodo delovali v sozvočju predlogov in pobud ter pričakovanj spoštovanega in ljubega slovenskega naroda. Naj živi! Brez bogovezanja 7 točk programa narodne enotnosti Zjedinjena Slovenija, ki je na nas, da ga spravimo v praksi. Že jutri, ko je delovni dan, bomo v parlament vložili pričujoč zakon in verjamem, da bodo mediji o tem zakonu poročali. Če je 100 tisoč ljudi na zavodu za poslovanje, seveda prozvaja nihče od česa, ampak to so nas presidali, da to živimo, potuhljeno ali pa v tišini, sam da prijemaš tisto minimalno eksistenco, čeprav tudi kdor hodi v službo, dobiva minimalca, da iz rok v usta živi. A smo mi to pred 20 leti tukaj prisegali na to, da so zakone spisali za to, da so lahko legalno kradli nas in Slovenijo prodali za bogatelo. In temu je treba narediti kraj. Konec. Bravo, bravo. Za Slovenijo, katere so nas odrinili, kot da smo pač kanon futer, ko pa nas ne rabijo, nas pa zavrže. Ampak z našo pomočjo so oni prišli do tega. Tako, da vidite vsi.
Ja, žal, obljubljal sem vam takrat, če niso... Na stara leta, da se ukvarjam s to zadevo, namesto da bi se ukvarjal z vnuki. Predsednik države je včeraj izjavil, da je treba končati z tranzicijsko navlako. Je treba narediti prelom s tranzicijsko navlako. Seveda pa ni povedal, da je ta tranzicijska navlaka tudi nomenklatura, ki je leta 90 uzurpirala oblast in je zavozila še en grunt. Zavozila Jugoslavijo in zavozila je zdaj tudi Slovenijo. 200 milijonov evrov na mesec manjka v proračunu za izplačila penzij, za izplačila socialnih transferov in vsega tega. Za 200 milijonov evrov, to oni priznavajo, se treba zadolžiti na mesec. Dejansko je pa to veliko več. Dejansko je pa to veliko več. Zdaj pa si zamislite, koliko časa bi doma vozili za tem, da imate, rečemo, 5000 izdatkov, pa 3000 prihodkov. Dolgo ne. In seveda je vse na prodaj. V zadnjem času so prodali, oziroma prodajo še 7 slovenskih gradov. Če niso med tem že kakšnega prodali. Zdaj se pa treba vprašati, od kje dobijo te kredite na lepe oči. Nekdo zelo z veseljem daje kredite Sloveniji. Avstrija, Italija, Nemčija, pa še kdo. Kaj mislite, zakaj? Ker jutri pač ne bomo mogli vrniti. Luka ima pa slabe rezultate. Luka Koper. 2 milijona evrov minusa. Mogoče pa jutri ne bo več naša. Slovenija ima pa geostrateški položaj. Mimo Slovenije nihče ne more. Tukaj je križišče, srce Evrope. In tega naši janičari niso nikoli znali skoristiti. Ampak so nas potisnili v EU, v NATO pod nemogočimi pogoji. Poglejte naše kmetijstvo. Bili smo 60-70% samozadostni. Danes kupujemo v šparih, leklerkih, ne vem kaj še vse, robo, katera je strupena. Naše kmetijstvo pa propada. Iz vasi se ljudje izseljujejo v mesta. V mestih se pa mešajo geni. Seveda, zakaj? Slovenija je moteč faktor. Slovenija enotna, sposobna, učinkovita, uspešna, je moteča. Mi bi morali postavljati pogoje Evropi. Velikem Evropi, kateri tukaj nadaljujejo Hitlerjevo delo. Z drugačnimi sredstvi. Včasih z orožjem, danes z denarjem. To je problem. In ko bomo to razumeli, bomo tudi kaj naredili. Če ne bo prepozno. Danes začenjamo ustajenje naroda. Glejte, koliko nas je. Čist dovolj. Ni panike. Ko boste nesli naprej, ko boste zbujali druge, to je naša naloga danes. Nikoli ni, tudi berlinski zid niso podrli posamezniki, ampak so se 20-30 let prej zaganjali v njega. Dokler so množice pogruntele, da bi ga bilo fajn podreti. To je to. Velik stvari je, naprimer, bivši predsednik Milan Kučan je izjavil, da je mati vseh afer orožarska afera. Je afera, velika, nerazčiščena. Polno dokumentov je v parlamentu, ko jih treba dvigant pa pogledati. Še vedno imajo gor oznako zaupno. Ampak ena afera, na kateri se ni postavila pravna država, gre iz leta 45. Takrat so na pohodu na totalitarno oblast pobili velik del slovenske inteligence. Podjetnike, tovarnarje so pregnali, jih razneslili in nagnali. Si predstavljate, da danes vam nekdo to naredi? In to pod krinko narodnega izdajstva.
In mogoče bi domobranci celo priznali, da so bili na napačni strani. Ampak tega niso mogli narediti, ker so jih pobili brez sodbe. In tam, na teh umorih, gospe in gospodje, se ni postavila pravna država. To je točka ena. Druga je gotovo orožarska afera. In tretja je gotovo divja privatizacija, s katero smo dobili v Sloveniji ne kapitalizem, špekulativne kapitaliste, kateri so polastnili v trenutku življenj generacij pridnih ljudi. Mi moramo zakruh fehtati. Točno. Vse več je takih, ki morajo za kruh fehtati. Pa poglejmo še nekaj vzglede. Kaj gledamo na televiziji vsak dan? Prepir, krek, metanje polen pod noge. Pa kriminal. In kriminal. Kako mislite, da razmišlja mali človek? Nasadi soseda, skrega se s prijateljem. To so vzgledi. Zakaj delo ni vrednota? Se nam vendar kažejo vedno tiste, ki so se znašli v življenju. In kaj mali človek pravi? A jaz bom pa delal. Treba se znajti. Če bi nam kazali na televiziji, ja, na kamerah, ljudi, ki delajo vsak dan, naprimer podjetniki, ki zjutraj v petih ostajajo, ki se borijo za življenje, pošteno plačuje davke, potem bi tudi vsi drugi razmišljali, treba je delati. Brez dela ni nič. Zakaj to počnejo? Zato, ker hoče razkoriti to družbo. Zakaj je vse več kriminala? Nekateri ga celo dopuščajo. Oni želijo, da bi mi vsi majhni špekulanti, vsi majhni lopovi, da potem ne bi mogli njim nič očitati. Načrtno to počnejo. In seveda, polne zapore imamo kurih tatov. Zakaj? Zato, ker ta male polovijo. Točno. Logično. Ker imamo dvotirni pravni sistem. Tega ja, za nič. Tak je ukradel tovarno. Kaj policisti? Koga ste prijeli? Staro Koga mamo. Ste prijeli? Mene? Je Hilda. Mene ste preganjali 6 let. Mene je bilo sram to uniformo nositi. Služite kasti, ko nam je ukradla državo. Kaj nas stražarite? Nikomu reč nočemo. Niti vaši kasti ne. Ampak šli bodo. In ponovne kadrovske selekcije bodo. Nič več ves in poznanstv. Kar znaš, to veljaš. Pravilno. Tako bo. Lepo zdrav vsem skupaj. Vsem, ki ste se danes zbrali tukaj, na tem mestu. Malo bo 20 let, ko so nam tukaj rekli, danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. Gospod, tovariš, nam je takrat povedal, da smemo sanjati samo en dan. Naslednji dan smo bili v vojni. Osebno sem vodil specialni vod 711. odreda teritorialne vojne, teritorialne obrambe, v katerem so bili sami prostovoljci. In lahko vam povem, da niti eden med njimi danes te države nima za svojo, ampak ta država je naša. Ukradli! Ukradli so nam jo, gospodje, tovariši, ali tovariši, gospodje, tisti, ki so enkrat eno, drugič drugo, tisti, ki so preko naših hrbtov prišli do tega, kar danes imajo, ki so čez noč zavrgli vse svoje, tako imenovane, vrednote,
in ki, verjemite mi, jih je pogosto v tej stavbi, ko je treba odločati, o tem, kako bomo živeli, jih je mnogo manj, mnogo manj, kot je danes vas tukaj. 10, 9, 11 jih sedi v dvorani. In oni odločajo o tem, kako bomo živeli mi vsi, 2 milijona ljudi. Gre enostavno za navadno roparsko tolpo. Za ljudi, ki so pokradli vse, kar so ustvarili naši starši in pa seveda generacije, ki danes še vedno delajo, če imajo možnost delati. Kajti mnogo preveč je takšnih, ki nimajo nobene možnosti, da bi delali. Tako, želeli bi delati, pa ne morejo, ker so jim gospodje tovariši to onemogočili. Tem ljudem, ki so velika, velika manjšina, je treba odzeti njihove privilegije. Seveda, tega ne bodo kar sami od sebe pustili. Bravo. Tako. Za vse večne čase jim je potrebno prepovedati, da se kdorkoli od njih, kdorkoli ukvarja s politiko, da kdorkoli od njih odloča o tem, kako bomo živeli mi. In na vas danes tukaj zbranih je, da to misel širite naprej. Verjemite, kmalu bo ta trg premajhen. Ti gospodje, tovariši, pa ne bodo vedli, kam naj pobegnejo. Ampak nikamo ne more pobegniti. Do konca življenja naj prejemajo socialno in naj delajo 12 ur na dan. Pa še ne bodo mogli niti delčka te škode, ki so jo povzročili, vrniti vsem državljanom. Jaz ne bom predolg danes. Ker ni potrebe, tukaj vas je še mnogo, povejte, kar mislite in dajmo skupaj stvari peljati naprej. Verjemite, da lahko marsikaj naredimo, dejansko zjedinjeni zmoremo vse. Hvala lepa. Danes smo se tukaj zbrali z namenom, da opozorimo slovensko javnost, vse državljanke in državljane, na to, da je skrajni čas, da se dejansko zavzamemo za svoje pravice tem gospodom, tovarišem, ki vedrijo in oblačijo te stavbe za mojim hrbtom in ostalim, ki so z njimi tesno povezani, povemo, da je njihov čas minil. A oni niso zastopniki oziroma predstavniki našega naroda. Krivi so za današnjo situacijo, v kateri je vse več revnih, brezposelnih, obobožanih in ljudi, ki so izgubili svojo vizijo, življenjsko vizijo. In to je največja tragedija. Zato mislimo, da je res nujno potrebno nekaj narediti, da se tak trend zaustavi, da se te ljudi odstrani iz politike. Gre namreč za navadne tatove, prevarante, lažnivce, zločince, ki ne morejo in ne smejo v našem imenu več upravljati za našo državo. Leta 1991 smo se mnogi borili za to državo, ampak ne za takšno državo. In če smo se takrat borili, se lahko še enkrat. Mislimo pa, da je treba dati tem ljudem priložnost, da odidejo v miru, dokler je čas za to.